Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Extrem. Dober dan. Res je, ja. Spet sva nazaj. Zdaj pa današnja oddaja bo o... Kaj je zdaj? Ne vem, nov let je bilo, oziroma december, Miklavž. Tako je, tako je. Okay, veseli december. Okay, veseli december. In par faktov od decembra sem kuhan vin? Ja, ne, jaz sem jih ene par takih, ki so se meni zdeli zanimivi, tudi, je pa še veliko zelo zanimivih, ki jih mogoče ne bom povedal, ampak ne o tem, dajmo o tem, kar sem se jaz odločil, da bomo govorili. Se pravi, december je 12. mesec, a ne? Ja. In ni bilo vedno tako. Vem, bil je 10. mesec. Aha, ja. Decimo je 10. Tako, sploh jaz ne rabim tle nobenega plonk. No, to se je zgodilo do leta 153 pred našim štetjem, je bilo 10 mesecev. S katerim mesecem se je pa začel, no? Kot vem, se je februar, marcem. Z marcem, ja. Ker sta bila januar pa februar kasneje dodana noter. Vidiš, to sem mislil, jaz enkrat oddajo narediti o razvoju koledarja in bi vse to zajemali. Aha, no si mogoče še kdaj, jaz sem to zelo na hitrco. Zelo na hitrco. Ja, kar pa je. Ne, bom te pustil, da bomo drugič. Ne, pa se si daš dosti povedati, zakaj ima februar 28 dni, recimo. Ja, zato, ker jih ni vzel August. Tako, bravo, vidiš, zato, ker je Julij Cezar in August in Julij imel 31 dni, August 30, se rekla, veš kaj, on je lih to pomemben, dajmo februar vzeti en dan. Pa ga dajmo, ok. Tako da so za hecne zgodbe, zakaj tako. Tako, ja. No, zdaj si v bistvu mi že kar ene par stvari povedal, ampak pač fora je, da januarja pa februarja, takrat meni je to bilo tako, pač, ker sem to bral, mi je bilo tako kva. Pač ni jih bilo, pač ne da pač takrat pač koledarja ni bilo zaradi tega, ker takrat ni bil aktiven čas za vojsko, kmetijstvo, civilno življenje. Malo drugače so gledali. In pač takrat ni bilo nič, pač vmes ni bilo nič, po marca se je pa spet koledar začel. Tako kva. Ampak ja. Mislim, še zmeri iz decembra je šel na marc. Ja, sam ne, ni bil, 2 meseca je bil luft, ni bilo vmes nič. Ja, no, ok, ja. Tako pač, meni je bilo to tako, kva, ne? Tako da, ja. Ok. Mislim, se lahko, da se motam, to boš, ampak kakor sem jaz prebral, sem videl, da je bil v bistvu 2 meseca luft vmes. Sploh ni bilo. Bi mogel. Mogel bi si jaz tudi bolj točno, ampak ja, po moje, da je tako pisal. Še zmer smo na decembru. Ja. No, drugač 2 fakta, ki sta taka zanimiva, mislim, ki se govori po starih običajih. Tako pravijo, ja. Ja, tako pravijo. Se pravi, če je grmenje, veliko grmenja, bo lep vreme. Decembra. Ja, mislim, ne, nasplošno. Če decembra veliko grmenja, pol naslednji lepo vreme. Ja. Ok. Slepo vreme je leto, sam grmi pa res ne. Ja, tako da. Pa druga, ki bi bila tako, če ful zmrzuje, mislim, bo kazal na hudo zimo. Če ful zmrzuje na najkrajši dan, se pravi 21. December, bo kao ful huda zima. Če bo žled takrat. Tako. Sej, takrat že zima. Ja. No, naslednja stvar, ki sem pa iz tega pol naprej šel, najkrajši dan je se prav kdaj? Ja, torej 21. December, tako je. V Sloveniji bo sončni vzhod ob uri 7 pa 38 minut, sončni zahod pa ob 16 pa 12. Bo zelo hiter. Tako da, to bo vse skrb, se pravi, 8 ur pa 34 minut bomo imeli dneva v Sloveniji. V Sloveniji? A tudi kje drugod? Ja, tudi drugod, sam pač višji, ki greš krajše, nižji, ki greš daljše. Tako da pač je to za Slovenijo. Ok, ja. Kje si ti podatki dobro? Na netu. Ja. Drugač pa zima se začne, meteorološka zima se začne december, januar, februar, pa na nekje do sredine marca. Se pravi, koledarska zima je pa v bistvu od 21. decembra, ki je najkrajši, pa do 21. marca, ki je v bistvu najkrajši dan, pa enakonočje. Tako da... Takrat se pa ure tudi.
A se takrat ure spremenijo? Mislim, da se, ja. Ne vem, to pa sem kol. Tudi jaz ne vem, kdaj se te ure, to mi je itak kar neki. Je pa full fun fact, mislim pa se itak vemo to, ampak južna polobla ima pa zimo v bistvu juni, juli pa avgust, ker je pač njihov kolobrna. Jaz sem se full dolg sprašal, v Avstraliji rečejo, se pravi decembra, ki je najhuj poletje, a rečejo zima takrat, ali rečejo poletje decembra. To pa res ne vem. Rečejo poletje. Ja, rečejo poletje. Ampak tako pač ful zanimivo, da rečejo decembra, poletje. Pač tako. Se vneme pa verjetno čunim, ker rečejo. Ja, sam tako veš, predstavljaj si, ne vem, Božič, pa uno, pa tretje, pa Božiček napravljen, vse. Res, to imajo na plaži vse. Ja, pač. Se mogoče pa zanimivo, se mogoče pa fajn. Sam mi smo veš navajen snega pa, da jim res pa take stvari. To je velik kontra. Bi šel enkrat za decembra na južno, zato da videl, kako je to praznovati. Pa tudi nov leta, veš, kaj je tam v Avstraliji, valjda tam je vsi v kratkih rokavah, takrat je največji poletje. Ja, je fajn. Jaz imam bolj rad, da je bil tu poloko, ker pa ful zimo. Jaz imam tudi. Pol pa imamo naslednjo stvar, ne, se pravi, imamo 3 može, ki hodijo v decembru. Prvi je bil že. Prvi je Sveti Miklavž, oziroma Nikolaj. Tako je, bravo. Tako. Kdaj je on živel? Wow. V 18. stoletje, ne vem. Ne, v 3. A ja? Ja. Zelo dolg nazaj. No. On se je v bistvu rodil v zelo premožni družini in v bistvu je vse svoje premoženje dal revnim. In zaradi tega je v bistvu on dobri mož, ki hodi okoli. Pa nos te. Kako si pol v krščansko tradicijo to vključil? Ja, on je bil sveti, on je bil pač, ne vem. Samo zato, ker to bi se mogel. Ja, to mogel pogledati. Ja, pač, ne vem točno. Ampak ja, pač bilo je tako, da je ratu zaradi tega, ne? Kaj sem zdaj sem se nek ja, pri Miklavžu smo se ustavili, ja, on je umrl v bistvu 6. decembra. Zaradi tega je umrl takrat, tako da zaradi tega se takrat praznuje. Je pa v Sloveniji ima drugi največ svetnik po številu cerkva, ki so me posvečene, takoj za Devico Marijo. Tako da fun fact. Drugi je Miklavž, sem mislil, da je še Janez Krstnik. Ja, tako da pač fun fact. Drugače se pa, kaj sem hotel še povedati, v številnih deželah, zlasti v Srednji Evropi, je Sveti Nikolaj povezan z obdarovanjem in prazniki, in sicer v noči z 5. na 6. decembra. Takrat je tudi Nikolajev godovni dan. Nova zdaj, kaj ste kupili otrokom, ker nimamo cajta? Ne, nimamo. Ampak je bilo fajn. Ja, je bilo. Pomamo pa, naslednji je pol Božiček, a ne? Drugi ta mož, tako da Božiček je znan bolj, ne, iz Amerike. Iz Amerike in fora je pa tako, da v bistvu v Ameriki v začetku niso praznovali sploh nič tako, da bi bil kakršen koli mož, ki bi karkoli nosil v začetku. Eno vprašanje. Kdaj se je pa začelo sploh to, da so nos začeli? Imaš to? Nimam čisto točno, ampak je pa približno. A si to v 20. stoletju začela? Ja. Potrošništvo. Vse to, ja. Coca-Cola. Ja, tako. V bistvu začelo se je to z nizozemskimi priseljenci v Ameriki, ki so praznovali Svetega Miklavža na podoben način, kot ga zdaj mi tukaj praznujemo. In v bistvu temu so se priključila tudi ta izročila iz Skandinavije. Tako da takrat se ime Santa Claus v bistvu izvira iz nizozemščine in pomeni Sveti Nikolaj, se pravi Miklavž. Saint Nicholas. In je v bistvu iz tega pride
Santa Claus in je v bistvu Santa Claus. Ja, okay. In je v bistvu iz tega, tako da je v bistvu Miklavž je v bistvu ratu Božiček, ki so ga pol prestavili na decembra. Zanimivo, vidiš kako. Prav najprej je bil Miklavž in iz tega je Božiček rat. Tako da, ful zanimivo, to tudi jaz nisem vedel, ampak v bistvu začel se je pa leta, da je to tako pač ful začelo obdarovanje, pa leta bilo 31, ker je risar Haddon Sandblom v reklamni akciji podjetja Coca-Cola prvič narisal Božička in Božiček je bil v rdečih. Predtem je bil pa Božiček predstavljen, ker predtem se je že malo začel in je bil v bistvu Božiček narisan v zeleno. To se mi zdi, da sem enkrat nek... in pač takrat 31 je pa on v bistvu v akciji naredil, ker je Coca-Cola rdeča, da je Božiček v rdečo napravljen. In takrat je v bistvu ratal to, da se je začel Božič ful v Ameriki. Se pravi, spoiler alert, Božiček je manj kot 100 let star. Ja, v bistvu. Imaš pa Miklavža, ki je iz 3. stoletja. Veš, mora biti ti Američani neki poseben. Jim daš Miklavža, ne mimo neki drugega. Ja, tako. Tako da 31. Coca-Cola in v bistvu pol niti v Božičku so se začeli od takrat naprej v bistvu tudi posod po svetu, še posebej s pomočjo teh ameriških filmov, glasbe, trgovin in vsega tega je pač rado Božiček, tako ker je zdaj v bistvu, če bi mene vprašal, najbolj slaven, dobri mož po svetu. Bi rekel sem Miklavža, se dost... No, sej, ker... Ja, ne, kar poj. Ne, se mislim, da bom povezal iz te tretmo. Zato, ker nadaljujem. Ja, no, tako da to je to, kar je od Božička. Božiček pa nos kaj iz 24. na 25. Lahko nekje nosi že v bistvu 24. zvečer ali 25. zjutraj. Odvisen, koliko je sajt. Ja, lej, morajo še zmeraj cel svet okrog prenositi. Še eno stvar, če si jo zapisal. Zakaj pa takrat na ta dan nos? Kaj? Zakaj na 25. nos? Ja, ker je Božič, ker je se rodil Kristus in to je bilo v bistvu iz pač takrat v tistem času, ker je bila Amerika pač krščansko, so pač na ta dan dal, po moje, da neki zihar je s tem. Se mi zdi, mogoče se je začel, ampak se odmikal vse druge razen iz vero Madonna s Božičem. Ja, ampak pač takrat mislim, da je bila pač to poanta. Tako da pol imamo pa še se pravi Dedka Mraza. Daj pa ta nos. Ne bi se pravi na nov let, 31. Tako na prvega, po noč. Na prvega, ja. Taj pa Rus, ali? Ja, taj pa Rus. Dedek Mraz je pa v bistvu v slovenski kulturi v bistvu začel uveljavljati v času socialistične Jugoslavije. Temelji pač na ruskih legendah okoli leta 1930, to mi je ful zanimivo. Takrat, ko je Coca-Cola, se je v bistvu Rusi so neki najdala, in to on je bil Ded Moroz, po rusko. In je poročen s Starko zimo, ki se po rusko imenuje zima Starouha, pač Starko zimo. Leta 99... On je poročen? Ja. Nisem vedel. Dedek Mraz je... Ja, zimo, pač to je tako... Še smer je zima. Še smer je poročen. Ja, tako. Se pravi, bila poročna noč. Kaj so videli, da šla. Ja, no, pač... V bistvu, ful so ga pa začeli v Rusiji tržati Dedka Mraza v bistvu leta 99, ker so začeli z domovino Dedka Mraza v bistvu v veliki Ustjuk. Se pravi, rabili so neki, pa je bilo koncev jedske zjezbe, neki kontra Amerike. Ja. Prej sem samo hotel omeniti, da Dedek Mraz pač, ne se je logičen, zato znam, ker je bolj socialističen, medtem ko Miklavž je zelo versko. Tako. Ja, pa pač... Nekaj, in zdaj pač takrat se pa to ni maril. Ni hotel slišati, in je bolj bil Dedek Mraz. Dedek Mraz, ja. Kot Miklavž. Božiček je pa prevzel premat.
Ja, je pa lih nekaj vmes. Ja, pač narejen je bil kao za versko in za trgovsko. Ja, pa so skrbdali, pa je to. Drugač pa v Sloveniji pa obvalal, da je v bistvu dedek Mraz živi pod Triglavom. Slikar Maksim Gaspari pa je leta 52 z risbami standardiziral njegovo podobo v slovenskem prostoru. Tako da pač takrat je v bistvu se v Sloveniji začel. Kjer ga je 52? 52 ga je že kar dosti zgodaj, ampak pač dejansko uveljavil se je pa bolj ne šele takrat, da je začel nositi pol v Jugoslaviji. Pač bila je pa kao neka. Zakaj smo se tistega leta skregali z Rusi? Pa v Sloveniji. Pa v Jugoslaviji prišel. Drugač pa ja, v Sloveniji v bistvu dedek Mraz nos slovenska oblačila, slovenskimi vzorci, dolgim kožuhastim plaščem ter tradicionalno puhovko na glavi. Tako da... Ampak ta dedek Mraz je še najmanj znan, vsaj v krogih, kaj jaz poznam, da ima najmanj znan. Ja, jaz ne vem, a nos prvaš? Ne. Dedek Mraz prvaš? Ne. Mislim, da Denisu nos, da dedek Mraz, tako da... V kakšnem času, v kakšnih firmah nosil. Ja. Tako da ja. Se spomnim še, veš? Ja. Dolg časa nazaj, iz 90-ih. Ja, ki je dedek Mraz prinesel. Tako da to so te trije možje. V bistvu, s tem sem pa še en v bistvu fun fact za konc, sem rekel, ker sem ga lih slučajno najdel, je pa v bistvu, da je decembra, ker nima nič povezan s tem, ampak je bilo decembra, 5. decembra je Disney v bistvu narisal prvo risanko z Mickey Mouseom. Tako da v bistvu tudi Mickey Mouse... Nekaj, kar se ne vezuje na decembra. Tako, da ne bomo iz tem, ampak iz decembra zaključili. Tako da... Dobra. Decembrska vdaja o tem, kaj se kaj dogaja, lepo. Je bila pa tudi v bistvu še en fakt, ki sem hotel ga pogooglati, pa je bilo pol toke, da ga nisem šel čez do konca, ampak bom pa povedal. Je bila pa fora, da sem hotel pogledati, koliko več se zaprav v decembru napram ostalih mesecev. In je toliko ene statistike, toliko enih procentov in gor dol. In da nisem... Je več, ampak je bila fora, da sem najdel recimo ena stvar, ki sem jo vmes preletel, da je zdaj, ko je bila korona, je 2% bilo manj prodanih stvari, kar je bilo prej v decembru. Tako da... Da je korona v bistvu malo znižala to, ampak zdaj upajo, da bo letos šlo nazaj tiste 2% ali pa še več. Ja, v katastrofa. Ja, seveda, itak, bomo si propadali zaradi ja, no, tako da, ampak to niso neke preverjena fakti, ampak... Je dejstvo, da se takrat več zapravlja. Tako. Ful več, bi rekel, mislim, zelo... Več. Ja, zato so pa naredili novembra Black Friday, zato da se še novembra, da ni, ker drugače je folk se šparil za decembra in zdaj so mogli narediti, da je še novembra. Zato pa že ukrešujejo novembra, zato da imaš že feeling, da že hitro zapraviti. Tako, ja, pa da še ujamaš v ne Black Friday. Ko sem jaz vesel, ker ne padam na te fore, ker mi ni do tega. Mislim, pa tudi, jaz mislim, da v Sloveniji to, mislim, ti Black Friday, pa to je pač neka akcija, ki jo dobiš cel let, ampak je pač takrat Black Friday. Tako z Amerike vse to pride. Ja. Sem videl, že Božiček je prišel. Tako, dost o tem bi se lahko pogovarjala še dolgo časa, ampak danes je oddaja od decembru bila in s tem zaključujeva, da je december je fajn, je lušten, čeprav bi bilo boljše, če bi bili v Avstraliji, kaj je toplo. Če je dva hoče biti toplo, pa greš na enega kuhanga, pa je mer. Tako. In s tem v bistvu zaključujeva današnjo danjo. Lep petek, pa se vidimo, ko se zagledamo. Ja. Adijo.